מוימי דילה, פריחה משל גאקובה, פרוברצה משל גאקובו. דילה ובואו חבר ובתרזינו. Ker sem pač pela v skupini 3 leta, so gostje to zvedeli in sem mogla tudi pet za šankom, tudi na šank pa žurko delati, pa tako. V prostem času grem rada malo naravo, na sprehod, pojem, vedno plešem rada. Sem Marija Richter, stanujem na Zgornji Proskavi, delam v Kava bar Urki na Zgornji Proskavi pri sestri. Bilo je 2 leti nazaj, ko sem imela rojstni dan, pa kolegi se niso spomnili, da ga imam. Pa so šli pred lokal, pa so betonske terlice z rožami mi prinesli na šank. Tega nisem mogla tisti večer vnest, sem drugo jutro počakala nove goste, da so mi pomagali vnest. Dobar dan, sem Tamara Rehar, sem z Moravskih Toplic, delam pa v Polar Bari. En mesec pa pol trenutno, sem pa že prej delala približno 2 leta. Moje ime je Špela Grivec, prihajam iz Trbovelj. Trenutno še ne delam, odpiram pa lokal na Izlaki. Drugač pa najbolj mi je ostal spomin, ko sem odprla pač ono smetano, ko se naredi pa je bila cela gostina pa tiste smetane. Nisem za šanko pa rada plešem, igram odbojko. Se družim s prijatelji. Živjo, jaz sem Diana, drugače prihajam iz Maribora, trenutno delam v Luna Bar Domžale. Ukvarjam se z kickboksom, v prostem času tudi rada pogledam za kakšnim dobrim fantom. Drugače pa ne vem, sproščanje v naravi, kakšna pijača za prijatelji, prijateljicami. Živjo, vsem skupaj, sem Carmen, pišem se Križan, doma sem iz Galicije. Delam pa v lokalu Zakapane, pri Taboru, pri Vranskem. Delam tam pa že približno 8 mesecev. Zelo sem si pa zapomnila recimo dogodek iz pred 14 dneh, ko sem morala v nedeljo zjutraj odpreti lokal, ključe sem pa pozabila doma in Blaž je bil zelo vesel, moram priznati, ko se je zbudil. Pač. Veselo in še enkrat veselo je. Igrala sem rokomet, ki sem ga zaključila. Sem pa trenutno študiram v Mariboru in porostega časa tako rekoč ni. Pozdravljeni, sem Petra Dobršek, prihajam iz okolice Loč, iz majhne vasice, delam pa v baru SMS. Ja, v teh 2 letih se je zgodilo marsikaj. Predvsem spoznala sem veliko ljudi na novo, tudi nekaj zvezdnikov slovenskih. Zanimivega se pa dosti zgodi v gostinstvu, saj je vsak dan drugačen. Drugače še hodim v šolo, študiram. V prostem času pa se družim s prijateljicami, rada hodim na kavo, seveda. Ukvarjam se s športom.